vse izhaja iz nas samih. Zdaj, jaz se spomnim takrat, ko sem jaz imela to svojo negativno prehransko zgodbo, jaz sem bila tako zoprna. Tako zadirčna, meni je lahko mami sam prišla v sobo, pa je tako, živa, pa sem tako, pa kaj me motaš, pa a veš, ne, tako resuna, pa dej pusme primer, pa dej, a veš, ne, tako vse je bilo, za vse so bili vsi ostali krivi, ne. Dobrodošli v novem pogovoru Metropolitan podcasta. Z vami sem Živa Avžner. Hej, Klara. Živja. Povej mi, kako si dan začela svoj dan? Ok, danes je bilo malo drugače, zato ker sem prišla semle, ne? Ampak drugače rada začnem dan v miru, namaram, da se mi mudi, tako da v tem primeru rajši ostanem bolj zgodaj. Imam rada to jutrnjo kavo, da se v mir res kapovš, ne? Tisto kavo toliko počas, pa navad imam zraven še kakšen list papirja ali pa dnevnik ali kar koli tako. V tem smislu zapišem par misli, mogoče kakšne želje, sanje za današnji dan ali pa pač karkoli živtem v tistem trenutku, kdaj pozitivno, kdaj ne tako zelo. In potem, kakšne deve imam zjutri vadbo, kakšne deve imam pa zvečer, tako da nekako tako, no, pa čisto odvisno, kako mi časovno znese, ampak zjutri grem kar da si hitro doma. Zanima pa me, kakšno kavico piješ? Jaz sem rada kavo, ki ima ful velik mleka, pa ful kave, tako, no, moram imeti čim bolj spenjen krema s mlek, ne pijem pa pač navadnega mleka, ampak imam zelo rada kakšen riževo mandljevo neko mešanco ali pa kakšno oseno, no, tako. Pač neko rastlinsko, to nisem tako zelo zbiršna, sam daj kremast. Torej, ko greš v kavarnico, kjer nimajo takega mleka, pa piješ navadnega? Ne. Ne? Ne, imam kar težave, tako da ne pijem. A pol ne kave? Pol ne kave. V tem primeru spoh ne grem tja. Aha, okay. Mislim pač, če že greš na kavo, ne. Se tle v Ljubljani se mi zdi, da pač imam bolj kot neči z vsaka kavar na to. Ja, zdaj pa že res je. Ja. Imam pa drugače do pisarni kavomat in naredi še bolj škavo, košnih kavarnah. Sem priskrbljena, ja, poskrbim, da je, ker se tega tiče ena kava na dan in uno, da bom res tisteh par trenutkov zase v miru, takrat je vse en, kaj svet hoče od mene, kaj vse imam še znaresta, kot so se ostavi, no, tako da. Ampak striktno sam eno? Ne, mislim, iskreno ne rabim več, ponavad, zelo, ker tale spomladanska utrujenost prišla za mano, se mi zdi, da mogoče jaz pijem kakšne dve, ampak ne vem, če sem, nisem zdaj tako, da bi nujno rabila, bolj mi je ta občutek, trenutki, pač nasploh namen celotnega obred pitja kave, če lahko temu tako rečemo, ne, da si vzameš pač čas zase v tem smislu. Ne toliko, da rabam zdaj, da bom budna, imam ful energije še za porabiti. Serijo v bistvu kot nek obred, ker tudi če rečemo, da gremo na kavo, pa je mogoče ne pijemo takrat, vedno rečemo, gremo na eno kavo. Ja, ja. Čist vedno. Pač malo nov. Ja. Torej, Klara Leben, podjetnica, te bom jaz predstavila, okay, ko si prej rekla, da ti ni všeč. Kaj ne vem, kaj ne rečem, ja. Torej, jaz bi te opisala kot podjetnico, imaš svojo lastno znamko InBed, zdaj si začela z enim novim projektom, pa nam boš pol malo več zaupala. Potem mogoče se te kdo spomne, ko si vabila znane in neznane ljudi v posteljo in jih fotografirala, pa tudi za tem je stal globi pomenane. Se mi zaživaš čas isti, ja. Ja. Potem tudi podcast, a ne? Zdaj kot vidik podjetnice mi je pa zelo zanimivo, ker si že večkrat izpostavila, da so usponi in padci, a ne? Nekdo, ki je mogoče zaprl vmes SP, pa ga potem spet odprl, to ne prizna kar tako zlahka. Se mi zdi, da je to tudi nek tabu, a ne? O, loto si se neki, pa zdaj pa ti ni šlo. Pa tudi faks, a ne, v bistvu ja. Si vmes pustila in še ne. Še je upanje za vse tiste, ki ste že prevečkrat pustili faks. Še je upanje, ja. In ti si dokaz. Ja, pa verjetno še marsikdo drug, no. Res je. Ampak ja, jaz sem začela, kakor si omenila, slikanjem ljudi v svoji postelji. Sicer to je bil projekt takrat, kaj bil, mislim, da Instagram bolj v nekih svojih začetkih, ne, to je bilo 2015, ja, rastuje, ja. Ne 2015, 2017 je bilo, takrat se je že nekaj dogajalo na Instagramu, ampak jaz sem to začela tako iz neke svoje ideje, radovednosti, po dolgem času sem dobila neko to iskrco, eno željo potem, da nekaj naredim, da nekaj začnemo ustvarjati. In takrat sem jaz dobila idejo Embed with Klara, pa začela slikati ljudi v svoji postelji. In najprej seveda prijatelje, pol so to nekako prišli tudi znanci in pol se to prijeli in so
tudi popolni tujci prihajali. In celotna ideja za tem je bila, kar je tudi še danes, sam pač seveda na tematiko mentalnega zdravja, da te tematike in da vse, kar potrebujemo za dobro počutje, a ne, da smo v bistvu vsi ljudje, a ne, da ni nobenemu to dobro počutje samoumevno, da tudi tist, ki ga vidiš ti v svojih očeh kot izjemno uspešnega, veš, da ima tudi on zihar, kako si rekla, vzpone in pace, a ne, da ni nič sam z rožcami poslano, vsi imamo pač ta spektar občutkov, pač človeško izkušnjo. A ne. Uh-huh. In jaz sem zatem se prav kar nekaj časa to slikala, bom kar povedala, da ni bilo nekega bajnega zaslužka, to je bilo uno, po moje leto pa pol, niti centa nisem zaslužila, tudi nisem začela pač nekak s tem, bil res kukaj neka taka stvar, ki mi je bila takrat v tistem obdobju, po moje bolj kot ne edino veselje v mojem življenju, no, je bilo kar težko, ker sem imela tudi jaz svoje izkušnje, no, ne vem, če se bova tega pol dotakala, ampak zatem sem jaz potem dejmo pa mogoče proba, če bo pa kaj iz tega ratal, sem odprla SP in ga tudi zelo hitro zaprla, ker pač ni šlo. Pa sem se pa zaposlila, sem imela na prvo redno zaposlitev, pa sem šla od tam v en startup delat, sem bila tam nekaj časa, so me odpustili kot slabo delavko, ali ne vem pač. In potem sem rekla, slej. Grem probati še enkrat, ne. Vedno sem vedela, da hočem nekaj ustvariti, ampak pač se mi zdi, vsak to svoje časovnico in te izzive z razlogom, da tudi vidiš, ne, pač vse imaš tam, da se lahko nekaj naučiš, ne, ni bilo, zdaj pa to je to fail, zdaj pa si ti totalen fail in tam ostani in to je tvoja zgodba, ne, pač tako, ko si narediš, tako je. A bi potem rekla, da si hvaležna v bistvu za te izkušnje? Mislim, hvaležno, ne, zdaj nam zdaj rekla, kako je bilo fajn, ko sem odpustila, ali pa kako je bilo fajn, ko mi ni šlo, ne, takrat se ni zdel, kada je, hvala Bogu za to izkušnjo, ampak zdaj, kak pa gledam, ja, definitivno ne bi pač nastal, verjetno to, kar je nastal zdaj, če ne bi bilo tega, tako se to je vedno, ne. Za nazaj tako ali tako ne moraš nič spremeniti, lahko sam nekaj vzameš od tega, pa greš naprej. In v kaj si se zdaj podala, povej nam. Torej, moj trenutni projekt, kar ene parih je, no, pod Embed znamko, ne, to je spet, kot sva rekli, si je Embed with Klara, takrat sicer tega zdaj ni več, je nastala Embed znamka, kjer imamo trenutno podcaste, tole zelo malo na pauzi, oziroma niso več to kredni, prej bilo vsak teden ob četrtkih, zaradi tega, ker je zdaj v nastajanju Embed taka virtualna platforma, kjer je na celoten sistem, verjetno, ko bo to prišlo ven, bo že zunaj ta zadeva, celotna ta platforma bo sestavljala vadbe, se pravi gibanje, vadbe, ki so dostopne, ne glede na to, koliko si pripravljen fizično, a si res živno, napolno aktiven, ali ful dober, bi rada raziskovala, ker res lahko se mi zdi, da rada bi podala to, da se za fit zdravo telo pa za eno tako lepo, prijetno počutje v svojem telesu ne rabiš matrat in trpeta. Ne. Kako prideš ti do svojega cilja je milijonkrat bolj pomembno kot cilj sam. Cilj sam ti da motivacijo, pot do cilja je pa neprimerljivo dolga. Ne. In zdaj, če ti trpiš do cilja, ja, glede na moje izkušnje, pa po moje tudi marsikoga drugega, če si se faced, kako bi rekla, ja, dobi se z neko muko trpljenjem, prišel do cilja, si pol kar naenkrat razočaran, ker ni tisto. Ti cilj ni dal ti za, ker misliš, da ti bo dal. Tako da na platformi so vadbe, gibanje, ki je namenjeno, da res neko spodbujanje žensk, da najdejo to povezavo s sabo, da zraven bo tudi seveda en ogromen poudarek na odnosu do hrane, do gibanja, do svojega telesa, tako da res neka taka celostna obdelava. Potem imam zraven tudi svobodo prehranjevanja, coachinge, tako da moje trenutno, no, bom rekla, poslanstvo, ker se mi zdi, tudi pač imamo lahko različna poslanstva v različnih obdobjih našega življenja, je širiti to, da pač pomagati ženskam, da bi se počutile dobro v svojem telesu na tak in drugačen način. Lahko to čist brezplačno z osebino na podcastih, na Instagramu, lahko pa tudi pridejo na coachinge. Torej, jaz se primarno ukvarjam ženskami, ki se prenajedajo, ki imajo negativen odnos do hrane in tudi ta izkušnja, ne, se pravi, sem si glih zaradi tega šla pridobiti ta izobrazbo, da lahko dejansko naredim tudi kaj v tej smeri. In to, kar si rekla, ja, pač z razlogom se vse zgodilo. Vse v bistvu sem zadnje čase videla polno na Instagramu, no, da se je javil veliko ženski, si jim pomagala s tem coachingu. Ja, dejansko, ko sem začela, sem vedela, da lahko naredim spremembo, ker sem
pač občutila to jaz na lastni koži in tudi vem, kako je bilo, ko sem jaz imela težave s prehrano, s prenajedanjem, z nekimi dietami, z prekomerno telovadbo in res s nekim takim grdim odnosom do sebe in takrat kljub temu, da sem iskala pomoč nekak, mi noben ni povedal tega, kar bi jaz rabila vjeti ali pa neko usmerjanje ne, v tem smislu. In jaz sem vedela, da lahko naredim spremembo, nisem pa vedela, da lahko tako. In pač se to ni, sem jaz tista, ki dela spremembo, ne ženska, ki pride k meni, tista, ki naredi. Se pravi, v bistvu, če povzamem, kaj coaching sploh je, to je individualno usmerjanje, ki stremi k aktivnem doseganju ciljev. Je pa to seveda, recimo, če primerjamo ne, s psihoterapijo, čist drug spekter dela. A ne, jaz se naokvarjam, moj spekter dela ni v ljudmi, ki imajo recimo depresijo ali pa kakšne proaktivne prehranske motnje, recimo bulimijo, anoreksijo, zato ker tudi takrat se ti v drugem stanju kot pa aktivnem doseganju svojih ciljev. A ne. Okay. In v tem primeru se gre seveda za čist neko drugo zadevo. No. Ok, torej na te se lahko obrne ženska, ki... Se prenajeda, ki ima negativen odnos do hrane, do svojega telesa. Ki ne ve točno, kako se spraviti s tega. Ja, kako nehač teti kalorije in zaupati svojemu telesu, da v bistvu se... mislim, da si marsikdo, ki je v tem, sploh ne predstavlja, da ne rab skus misliti na hrano, da če bo pač... Da je hrana res nekaj mim grede, da pomisliš njo takrat, ko si lačen, pa takrat, ko ti nekaj zapaše, ne pa nekaj, ko je srdiča tvojega življenja. Ker ne hrana, ne telovadba, nista poanta našega življenja. Ne poanta našega življenja so odnosi, pa je to na delovnem mestu, neko karijera, ne vem, pač otroci, družina, ne tako odnosi v tem smislu, ne pa hrana in telovadba. Ker ko je to srdiča tvojega življenja, vse ostalo odpade. Ne? Vse ostalo je čist... Ni interesa, no, tako bom rekla. Je to toliko pomembno, da a ne, vpliva to na kvaliteto življenja, no, definitivno. Pa se greš, če pomisliš, da so odnosi v središču. Tja greš, imaš nekoga, ne mislim, nek odnos. Tja na tokih točkah res odnos, ja. Ja, sej tudi prostor, pa neke druge karakteristike. Sej so tudi ful pomembne, ne. Ampak tudi, če bi jaz recimo... Danes delala to, kar delam, pa bi bila v prostoru ali pa nekje v službi, kjer imamo slabe odnose na delovnem mestu, mene bi vse minil. Tudi to je, ne, pač res neki odnosi, a je to pač v mojem primeru z nekom, ki ga popolnoma, pač je popoln tujec, ga ne poznam, ali pa, ne vem, ko pridem domov, če bi mi bilo doma neprijetno, da se ne bi razumela svojo družino, ne bi hotela domov hoditi, ne, ali pa, ne, ni samo prostor, ni samo... neka stvar, zimaš pa karijero tukaj ali pa, a ne, tako res so odnosi tisti, ki... Vse je povezan. Ja, vse. In seveda, a ne, zdaj, če spet se mislim, meni je to že samoumevno, vse izhaja iz nas samih, a ne. Zdaj, jaz se spomnim takrat, ko sem jaz imela to svojo negativno prehransko zgodbo, jaz sem bila tako zoprna. Tako zadirčna, meni je lahko mami sam prišla v sobo, pa je tako, živa, pa sem tako, pa kaj me motaš, pa, a veš, ne, tako resuna, pa dej pust me primer, pa dej, a veš, ne, tako vse je bilo, za vse so bili vsi ostali krivi, ne. Tako da, ja, in jaz mislim, da tudi to, ne, kaj si rečemo, vzeti si čas zase, da ni to, zakaj je to produktivno, pa zakaj to ni sebično, zato ker, kaj si ti vzameš, pa to ne pomeni briga me za vse ostale. Ampak bolj v tem smislu, kaj si ti vzameš čas v dnevu, redno, se pravi, konsistentno, pa je lahko to 5 minut na dan en dan, ko nimaš drugače časa ali pa pol ure, ne? Narediš uslugo še vsem ostalim, ker boš ti pač ful boljša oseba, ful bolj boš lahko pomagala, ful bolj bolj zbrana, ker boš poskrbila zase in zdaj lahko pa jaz dam, a ne, si lahko daš tam to, kar imaš. Ja. Tako da zato jaz mislim, da je to definitivno zelo produktivno in v tem smislu nesebično, ker drugač so pa vsi ostali krivi in vsi ostali morajo poskrbiti za tvoje potrebe, ne. Mogoče iz tega izhajaš tudi, torej iz sebe izhajaš za podcaste, ki jih ustvarjaš. Ja, seveda moja radovednost. Ja, logično, ne. Se mi zdi, da če ne bi bila jaz tako radovedna za te stvari, ne bi bilo neke te strasti iskrce zraven in bi že zdavne nehala, no, tako. Pa se ti zdi, da odgovarjaš na vprašanja, ki jih mogoče kdo ne upa javno izpostaviti? Ja, tudi to je namen, ja, seveda. Se pravi, zasem nekako v splošnem mojim delom se zelo rada, mogoče tudi tako malo, ne, da ne glih izzivalno tako, ja, mogoče malo izzivalno v tem smislu postavljam
se zanimam za teme, ki niso tako zelo govorjene ali pa ki je komu težko vprašati. Jaz sem pa tako tukaj radovedna, da pač mi vse. Mislim vse. Se mi zdi, če vse seveda nekako spoštljivo pa odprto pa a ne, primerno, kako začenjaš temo. Tudi to je a ne, zelo pomemben, ampak vem, da je to nekaj, ki se vsi sprašujemo, a ne, da pač res nisem v tem sama, pa da je to pač... Da so to pogosto vprašanje, a je to, kar se tiče spolnosti, odnosov, svoje poti, karijere, denarja, financa, ne, to so vse stvari, ki so del vsega življenja, pa čisto vsadzga odnosa. V bistvu imaš kar široko področje, te res zanima veliko stvari. Ja, zelo, ja. Mislim, a veš, da tudi izhajaš iz tega, ki sem pač jaz zdaj trenutno, ne, se pravi, na karierni poti, finance, kako si bomo zdaj pač dom ustvarila, a ne, kako sploh, kaj pa delajo drugi, ne, kaj so moje opcije. Verjetno polka bom pač enkrat, če bo le vse postrečka, bova midva z Matevžem imela svojo družino, a ne, bojo spet neki drugi neke interesi, druge, ja. Kako pa, ne vem, da bo otrok preživel. Ja. Pač ne. Tako da ja. Ti je pač zanimivo mogoče gledati za nazaj, s kakimi stvarmi si začela, ker koliko že imaš sezon? Že imaš 5? Ne, zdaj je četrta sezona, ampak v bistvu tako na pol leta je zdelan te sezone, zato ker se vmes vzamem pauzo, ker pač jo moram, ker drugače mi že vse minila, ne. Ker enkrat na teden daje dven podcast, ne, ni kar tako vredno, boš tudi ti zdaj sama videla, koliko je enega dela, koliko je enega že samo pripravljena na temo, kdo koga povabati, da bo zanimivo, a ne poslušalcem, da ne bo pa ne za manj, ampak ja, seveda želiš, da to vsebino, ko je daž ven, doseže čim več ljudi, če hočeš, jaz vem, tudi ko je meni ful važan, jaz točno vem, kakšno spremembo želim narediti v svetu. Pa vem, da lahko naredim samo, če sem verjetno kot zgled, a ne, v tem smislu, da jaz sama pri sebi sem toliko pripravljena razčiščevati stvari, biti odprta za to, no in... A bi mogoče izpostavila kjero epizodo, da si ful ponosna na njo? Ponosna na njo... Aj pa, da bi jo priporočala, mogoče, da to je bilo pa res nek tak tabu, ko bi vsakega zanimal. Jaz mislim, da jih je ful, ampak zdaj, če bolj, kaj gledam, na najbolj poslušanje je bila seveda tisto o seksu, spolnosti, moški, ženski svet. To si imela z Aleksandrom? Ja. Ta epizoda je ful dobra, ker je tudi on tak, da ga res to zanima in da ima res ful veliko podlage v tem in razumevanja ženskega, moškega, doživljanja in tako, no. Tako da sva res dobro epizodo posnela, no. Tako da ja, ta je najbolj tako, vplivajo pa vse na kvaliteto, ne, samo odvisno je, v kjerem področju si kaj tisto, kaj ti takrat mogoče malo piše ali kako ne rečem. In ja, zato je pa vsaka posebna na nek način, no. Itak te pa, se mi zdi, da te najde tista, ki v bistvu yeah, rabiš v yeah. tistem trenutku. Definitivno. No in pa tebi imamo veliko materijala za vsako obdobje. Zdaj, kaj gledam nazaj dejansko in čist iskreno, ne, jaz tu zdaj sem rekla, ok, zdaj pa malo pauze, ker je tok tega in vsak teden proizvest tok veliko vsebine je pač men trenutno z vsem tem, kar imam še zraven, malo nemogoče. Kaj bo imela prvo zaposleno, kaj bo se lahko kvarjala s kakšnimi imeli, pa to, da imam jaz sploh, a ne, ne sam čas, ampak tako, če imaš tok stvari, to ustvarjalnost upade, ker si prazen na konc dneva lahko, če je tok velika, ne vsega. Tako da ja, sem malo ustavit, ker zdaj čakam na nov navdih, koga povabiti, kakšne teme odkrivati še naprej, ker smo res že tukaj veliko pokrili. Sem pa pričana, da boš zihar najdla enega. Držimo pesti. Zdaj v enem podcastu si pa povedala tudi, da tebe zanimajo sam globoki pogovori. Mal mi je bilo tako mogoče smešen, jaz ne sprašujem, koliko si, jaz hočem on globok pogovor, da se noter vržema, a mogoče tudi iz tega vidika zbiraš svoje sogovornike, a mogoče se prej prepričaš, a je pač ja. Primeren. To je kar težko, bom rekla, zato ker ne nekaj je, kaj ti vidiš na Instagramu ali pa preberaš mogoče v delu nekoga, pa je pa nekaj drugega, kaj prideš takole, pa se treba pogovarjati. In kakšni kljub temu, da so odlični v tem, kar počnejo, mogoče pa niso najboljši govorci v tem smislu, da jih ni najlažji poslušati ali pa da, dobar, itak, kaj se pogovarjaš z njimi je v redu, ampak spet moraš misliti na tretjega poslušalca, ki to posluša doma na telefonu, ne, a bo lahko sledil, a bo lahko, no, tako da, kar se tega tiče, ja, je kar en proces, zato se pa jaz rada bolj, kot ne tako le, ko sem
A imaš koga, ki bi ga priporočala, kaj, a ne, s kakšno področje taga, ki te še posebej zanimajo in se mi zdi, da to res najbolj od ust do ust, preko poznanstv in tako mislim, da najtežji zgrešiš. Pa že to se mi zdi, da ga, če ga sam pokličeš, da dobiš, ja. Že tudi prek telefona dobiš nekaj občutek. Jaz boj se na Instagramu. Pa, da no, se tudi mi da smo jih. Ja. Ja, res, mislim, prek tega res dobiš nek občutek. Ko slišiš glas, je čist nekaj drugega. Čeprav tudi prek tega, ko si dopisuješ z nekom, se mi zdi, vsaj jaz dobim nek občutek o nekom, ampak ko ga slišiš, je pa drugače, druga zgodba. Ja. Kad ti pišeš, se ne veš, koliko časa je rabo, da je tisto napisal. Ja. Ne? To je res, ja. Zdaj imaš pa včasih tudi solo epizode, a ne? Ti najtežji. Ena, ki sem jo poslušala, je bila o manifestacijah in mi je bilo tudi ful zanimivo, ker se mi zdi, da smo zdaj v svetu, ko vsi govorijo, ja, kar misliš, privlačiš. Če se pa jaz ne motim, si pa reka, da ne verjameš to kot to. Ja, to je zdaj tako glihuno izven konteksta, po mojo zeti, da se to tako ne verjameš. Ok, jaz verjamem v manifestacijo, ampak ne v tem smislu, da če boš čutil slabe občutke ali pa če boš, ne vem, mislil slabo, se ti bo pa kar vse to zgodilo. Ne? Če bili mi toliko močni, ja, Bog pomagi, ali pa tudi, če bili toliko močni, da vse, kar si zaželimo, da se bo zgodilo. Ne? Če pomislim, kaj sem si par let nazaj želela ali pa s kakšno osebo ali pa kaj ima, hvala Bogu, da se mi zgodila, veš, ne? Se mi pa zdi, da manifestiramo iz naših prepričanj, ne? Bolj v to, kaj verjamemo, da se lahko za nas zgodi. Jaz sem lahko modra v faco od tega, ki toliko ponavljam, jaz bom, ne vem, dodaj tukaj nekaj, ne? In če jaz v to ne verjamem, da če ne vidim, kako je to sploh možno, da ne vidim možnosti, se mi zdi tudi to, da sam misliš, ne bo čist nič spremenila. Ne? Je velika razlika v tem, da ti mogoče na začetku poiščeš neke zglede nekoga, ki mu je uspelo to, kar ti želiš, da bi tebi uspela. Ne? Lahko je to recimo v karieri in imaš pol neke zglede, tako te že prevlad samo od sebe ta vsebina. In začneš dosti samo to srečo, Instagram ali pa nekaj internet v splošnem, vse da ti lahko dobesedno postokaš, kako je ta oseba začela, kakšna je, že sam to, ona ima rjavile se, jaz sem rjavile se, ona je začela pri teh letih, jaz sem zdaj tako stara, a veš ne? Take stvari, ki sami seb čist nezavedno daješ, meni tudi lahko rata. Neko upanje. No, ja. In pa imaš ti sedla, imaš lahko ti čist svoje pot, ne rabeš, to ne pomeni, da greš ti copy-paste, ampak v tem smislu, ok, to je možno, meni tudi lahko rata. A ne? In na podlagi tega, potem je pa tukaj akcija, reakcija. A ne? Noj se nam zgodil, zdaj si ti recimo želiš svojega sanskega moškega in jaz zdaj sedim doma in čakam na to, da bo potrko na vrata. Ja, guess what, a ne? Not gonna happen. Tako da, pač, vedeti, kaj je tvoj cilj, pa tudi nič hudega, če na poti do tja ugotoviš, da mogoče bi pa še vsem ta cilj malo prilagodila. Iskati zglede, tudi tam, kaj ljubosumje, se mi zdi tudi neka taka zelo močen občutek, ki ti kaže, nekdo nekaj ima, kar si je želi imeti. In to ljubosumje na mest, da čutiš ljubosumje, pogledati to, kaj to skriva zadej in vzeti to kot inspiracijo. Wow, njej pa rata, ne pa, ja, sej, lahko njej, ker ona ima pa bla, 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 ne ta fušija. Ja, ne, lahko ostaneš ti v fušiji, prav ostan tam, ampak tam boš ti obtičala. Nekaj pa, če ti prepoznaš to, se pravi spet skozi spoznavanje sebe, to lahko narediš samo, če se dejansko si pripravljena dan za dnem spoznati, ker itak, a ne, to se skozi spreminjamo, skozi smo drugačni. In zato konsistenca s tem, da imaš nek čas v dnevu zase, da sploh razumeš in vidiš, kaj hočeš, ker če si ti cele dneve na Instagramu in delaš, gledaš, kaj samo vsi ostali imajo, jaz na Instagramu ali pa s tem, kaj gledam, kaj imajo drugi, nisem dobila še nobene dobre ideje, če si iskreno, ne, pač dobim pa dobro idejo, ko grem v naravo na sprehod, ko si vzamem vsak dan čas, da se razmigam, da ne vem, ne, neki te svoje trenutki brez nekih dodatnih distrakcij. Samo pa to najditi, ne? Kaj te postreza, ker ja, ne ustreza. Ja, tukaj pa radovednost v igro, ne? In ti ja. Si radovedna za druge stvari, kaj je. Zato je pa ta radovednost in naše občutki, bi jaz rekla, nek zemljevid do tvoje poti in moje poti, ne? Res je, ja. Drugaj se mi pa zdi, ko si še prej rekla, da tudi, če ti nekdo pade v ko, pa če še prebereš toliko njemu, da so ljudje, ko ti bojo odpisali na sporočilo. Pa jih vpraši. Ja, kaj pa si vpraši, ti razmišljal pa? Ja. Kaj narediti? Ja. Ja, točno tako, pač biti radovedena, ne, kaj lahko najhujš, kar se pa zgodi. Pa probat, ti ne če odpiše. Ne probaš. Ja, a veš, se tudi tako, jaz strah pred neuspehom, jaz mislim, da imamo to vsi, tudi unika so uspešni, ki so neuspešni, razlika je samo tem, da pač nekateri probajo, drugi pa pač raj sploh ne, ne.
vse nas je strah, se tudi mene strahlo začeti na novo svojo pot, na novo recimo tudi zdaj pred kratkim preoblikovati celoten poslovni sistem, bi lahko rekla, ko sem imela prej fizično, oziroma spet trgovino s fizičnimi izdelki, ne? Zdaj pa iti vedno bolj digitalno, kar se tega tiče. Pa bolj v storitve, ne? Tako, ja. In itak si tako, sploh recimo, par mene bo težko, mislim težko. Odločitev je bila zame lahka iz tega, ker sem vedela, kaj me vleče. Jaz se lahko še vedno vrnem na spletno trgovino, da imam fizične izdelke, samo zdaj, ko sem to izkusila, ko smo imeli celotno produkcijo, ne svilenih oblačil v Sloveniji, verjetno v to ne bom več šla, zato ker vem, kaj za tem in mi je veliko lažje, recimo, da bi imela spletno trgovino s fizičnimi produkti, ki so bolj kot ne, recimo, če ti prodajaš, ne vem, zobno ščetko, imaš mogoče v dveh barvah, ampak to je to. Če imaš pa ti obleke, pa to je pa spet neka druga zgodba. Tako da meni je bilo bolj težko v tem smislu, da je šlo, da je laufal, zdaj bom pa jaz to pustila, ali kaj? Kako bom to pustila, če to je bilo neumno, ne, v našem svetu, pa nasploh, kako se skupi teče. In seveda tudi glede finančne varnosti, ampak sem si rekla, vleče me drugam, tukaj sem probala narediti na ne vem koliko različnih načinov, a ne, rešiti zadeve, pa to, kako bi lahko to še vse laufali, pa smo potem na koncu najdeli. Zdaj se jim Bad Svilena kolekcija prodaje pod The Mera Collection, tudi slovensko blagovno znamko, ampak jaz sem mogla i drugam. Tako da ja, bilo je scary, ampak definitivno vredno. Tako da moraš včasih poslušati svoj notranji jaz. Ne včasih, če se le da, kukar se da pogosto. Vse na začetku ti je vedno bolj tako, wow, ne, pa začneš z mehnimi stvarmi, recimo, ko dobiš nek ping, ali kako ne rečem temu, da te vleče, lahko že sam to, pa iti iskati v Mercator to, ali pa, a veš, neke take zadeve, da moraš iti, zekle promocije Mercatorju, ne pač v trgovino, no, ne vem, kruh. In pa greš iskati kruh in nekar naenkrat, recimo, zraven primer, vojsanske moški. In ti pade neki na tla in ti on pomaga. Ne, nikoli ne veš. Nikoli ne veš, ja. Tako da, ja, poslušati sebe in tudi, kaj pol vidiš skozi teta mehne zadeve, najprej si pol tudi teta velike korake upaš narediti veliko bolj tako suvereno pa to. Mislim, jaz sem tudi zelo velika zagovornica tega, da vsaj poizkusiš, da res, če čutiš tis nekaj v sebi, pa daj pet probati. In ko meni reče, ne gre, ne bo šlo, to bo šlo narobe, to bo šlo, pa zakaj sploh študiraš o tem? Mislim, probi, a ne? Ampak to je njegova projekcija, ne? Sej to pač na podlagi njegovih izkušenj, na podlagi pač njegovih strahov in želja in radovednosti. Ne? Ti si pa spet čist drug človek, tako da sploh pri teh stvarih, ki te ful vleče, čim manj sprašati, kaj drugi mislijo. Recimo, mene je vedno tako, veš, ko sem imela kakšno idejo in prijem tako, ne vem, domov ali pa, joj, pa jaz sem to, veš, čist iz sebe, uno, in pa, a res, a veš, uno, čist brez, une, ker ne razumejo, se tudi jaz po moje ne znam dobro povedati. In pa mi to, kot na nek način pogasita moj ogen, kad drugače ne bi rabila nobenemu razlagati, naredila in bi pol videli. Isto bo recimo z Embedded Clara projektom. Najprej sem povedala in so bili vsi tako, a se ti hecaš. Jaz sem tako malo briga, kaj si vi mislite? Ja, moraš biti dost močen, da si rečeš, aha, ok, jaz bom vse eno. Yeah. Ali pa biti v eni taki situaciji, da si tako, ma briga me zdaj že za vse demo. A pa to je. In tako zgubiti, ja. Sam kuk pa najlažje narediti ta premik v glavi, da začneš drugače razmišljati. Sploh, če si odprej navajen drugače ali pa če ljudje v tvoji okolici razmišljajo na tak način. Jaz mislim, da ima vsak svojo časovnico, a ne, in da to nekaj usilt nekomu itak ne gre. Če imaš pa ti že vseb neko željo, jaz hočem pa malo drugače, meni pa to vaše razmišljanje ni več, to ni več moje, ne, sploh, tako se mi zdi, dokler smo v kakšni srednji šoli, kaj tacga, no, kakšni, ki se že prej ucelijo, kakšne dijaške dome, pa to že prej prevzamejo, nekako, ne prevzamejo, jo, se začnejo ustvarjati bolj to svoje mišljenje, svojo, pač svoje življenje, no, v tem smislu, ne. In v glih v teh letih, nekako v 20-ih, se mi zdi, da začneš razmišljati drugače kot svoji starši. Ali pa, da se zihar nekje ne ujamaš več, ne? In je že sam ta povod k temu, če le slediš svoje radovednosti, te pripelje tudi do teh odgovorov. Ker spoznaš nekoga, vidiš nekoga, gledaš video, ne? Ona pa tako, nje pa to rad, ali spet gremo raziskovati. Kako da enega raziskovalca, med pa poslušati ta svoj radoveden glas, ak se mi zdi, da tako kar delač prideš. Dobar, ja. Ampak to se res strinjam, ja. Da priješ do neke točke v življenju, ko se ti pa čisto obrne. Ali pa se tudi mogoče z prijatelji, ko si se prej ful razumel, pa greš v različne, mislim, na različne poti. Že zaradi tega, kaj se njemu dogaja v življenju in kaj se tep. In to mi je ful zanimivo gledati. Ampak sej, pač pridejo pa nova poznanstva, novi ljudje. Vsak ti nekaj da.
le, kdo pravi, da se ne moraš spet povezati čez nekaj časa. Pač zdaj niste trenutno na isti vlovni dolžini. Ne, tako pač je. Prosil se v to, da se bi družil z nekom, kot itak pa dolg čas na konc. Ja, ko pač nista več, a ne, v istih interesih. Ja, te itak samo od sebe popelje stran. Pa ne čutiš toliko neke energije. Po moje, jaz sem se velikrat počutila izmučeno. No, mislim, poslušaš nekaj, kar ti mogoče ne paše. Res lahko greš vsak svojo pot. Pač dolg čas ti je, kako ne rečem. Ja. Tako, zgubiš interese za one stvari, ki so ti bile prej, recimo, wow. Mm. Prav je tako, ne, pač... Zato pa je toliko ljudi na svetu, po moje, pa toliko se različnih, da se že nekako najdemo v različnih obdobjih. Kaj pa to primerjanje? On ima to, jaz tega nimam. Zakaj hočem to? Kaj bi rekla na to? Ja, nič dobrega. Mislim, to imamo vsi, jaz mislim. Pač kljub temu, da se trudaš, zihar je nekdo, s katerim se lahko primerjaš, kaj on ima, kaj jaz nimam. Ampak ta primerjava te samo odmakne od tvojega cilja, od tvojega fokusa na to, kaj hočeš dosežiti. In slej, kaj prej se mi zdi, da ali spet ostaneš tam, pa obtičiš, ali pa si tako že sam tokrat doveden, da si pa tako, ok, kaj lahko jaz iz ti primerjave odnesem, ne? Uh-huh. Ona to ima, kako bom lahko še jaz to, kako je spet to dosegla, ne? Spet ta fulšija, ne? Primerjava je velika, pol spet neka fulšija zraven, mi Slovenci smo ful dobri v tem, ko nekomu gre dober, najdemo zraven za vsako stvar še pet stvari, zakaj mu ne bi smeli dober, ne? Tako da, lej, to je čisto tem, kako boš ti, kako ne rečem do tega, pač ja, tvoja odgovornost je to, kaj ne rečem. Kako se ti pogovarjaš samim sabo in v splošnem, če sam povzamem to, od vsakega posameznika je odgovornost, da poskrbi za svoje dobro počutje, ne glede na to, kaj to pomeni. A je to, da išče načine, kako se manj primerjati, kako, ne vem, odstraniti določene ljudi, vsebine, ne, že sam to, ko smo na telefončkih, pa gledamo nekoga na Instagramu ali pa nekaj tako, imamo ves čas čist nezavedno mogoče primerjavo, k vama jo si ostali, kar jaz nimam. Se pravi, odfollowat, ne? Simple as that. In si ustvariti, ne vem, mit ven, poklicati prijateljico, greva rajši na sprehod, se omakniti od te vsebine, ki te sili k temu, da se primerjaš z drugimi. Drugače, jaz tudi ful podpiram to, jaz rečem temu čistka Instagrama. Mm-hmm. Po mojo vsaj enkrat na mesec grem gledati, kake ljudi kar tak na hiter mogoče followam, niti ne razmišljam in pa vidim tist. In ko vidim par objav, ko mi ne pašejo več, si tako rečem, aha, ok, čas je za mojo čistko in grem čez vse, ko jih followam in sam stran. Ampak to je najlažji korak. Veliko lažji, kot bi recimo se s prijateljem soočati, pa reči, ne? Ja. Pa ima lahko na koncu vsem to še večjo posledico ta Instagram, ker je to kredno, ne? Spet neka konsistenca na vsak dani bazi in na konc gremo pogled, koliko časa preživimo, ne? Se imamo zdaj tudi pogled, koliko časa gre za družbena omrežja. Ne, lahko na ti veliko spremembo tudi to, ja. Ja. Zdaj, enkrat si pa spregovorila tudi o predsodkih, ki jih imamo, tak, nasplošno, no. In mi je bil ful zanimiv ta vidik, da v bistvu imaš enake predsodke mogoče kot tvoji starši. Pa me tudi, mogoče te vprašam, koliko se tudi tega znebiti? Ja, najprej gotoviti, a je to res tvoje? A je to od koga drugega prinešen zraven? Ali je navada, zravo, ali je... Ja, pa tudi vse družbeno, ne imamo družbo, še vedno neke predsotke, neki, kar nam ni mogoče toliko znano, vidno, ali pa preuzgojeno. No, sej tudi oni so tisti, ki so to prenesli, ali pa s kjer so slišali, so tudi oni nekaj slišali, a ne, dobili to in tako naprej in tako naprej. In zdaj, ko opazaš, da je nek predsodek drži nazaj, pred tem, da bi ti dejansko našla svojo pot, našla svojo srečo ali kakorkoli že, ne? Takrat je treba pa se vprašati, ok, čigavo je to, aj to res moj predsodek, kaj jaz res obsojam to, ali imam to v sebi, pa primer. Starši obsojajo nekoga, ki je finančno zelo dober, ne, da mu je uspelo in to in si, ne vem, mislim, da je tudi tako spet ta slovenska fošija. Super, da si se dotaknala denarja. Ja, kaj se recimo sliš kot ne direktno, ne, kot v smislu tisti, ki imajo denar, so slabi, to so bolj po moje babice in detki naši, ja ne, denar je svetla vladar, rabe so tisti, ki imajo denar. Naši starši mogoče so bolj tako, ja, se teli podjetniki, a veš, ja, a tali privata, seveda, ki imajo spet novo avto, ne? A veš, ne, tako se sliš, že s filmov se mi znamo, veš, skozi neki, kakšni sosedi, a veš, pa ki gledajo, kaj imajo, ne, tako. Čez okem tam, ja. Ja, in to v bistvu ti kot
otrok, ki si to poslušala, pa nasploh ne, ti je bilo nekako tako le malo posredno, dano, da se pravi, če imaš ti denar, ljudje niso zadovoljni, če imaš ti denar. Denar je slab, ne, če te tako pogledamo posplošeno. In ti zdaj hočeš uspeti kot podjetnik, ne, ali pa, ali pa v zaposlen, pa hočeš iti naprej, hočeš biti uspešen, hočeš biti denarno, finančno svoboden. Ti imaš poskus vse, denar je slab. Ja, čudam, da nikamor ne pridemo. Ne? Se pravi, kako zdaj najdeti spet to, ko smo dobili tok dokazov, vsaj jaz bi, to je nekako moj postopek, kako lahko dobim čim več dokazov, da je pa lahko denar dober, da lahko naredim z denarjem ful dobrega, da si lahko ustvarjam življenje, ki si ga želim živeti, pa narabim zaradi tega slab človek. A ne, kako je lahko denar ena ful dobra stvar in ne nekaj, ki je stres, ki je slabo, ki je pač sam negativno, ne? In tudi, veš, se mi zdi, preko tega, teh predsotov, ki jih imamo, ko rečemo, kakšne te stvari non-stop, eno se, ja, se lahko nima, ne. Ja, to je samo zato, ker ti želiš, ne, svet predsot, ki ti nekaj kaže, kar si ponavadi ti želiš imeti, je to neka lastnost, je to neka stvar, pa pač je lažje reči to, kot pa se lotati tega, kako bom pa isto to dobil, ne. Pa smo spet na isto, ko prej. Ja. Mogoče te pa še tukaj vprašam, ko sem glih včeraj razmišljala, koliko pa delati za nekoga, ki ga poznaš in koliko mu to mogoče zaračunati, a ne, da pa ne daš ti storitve, ki obvladaš za ston. Mislim, zakaj ne bi dobil plačan, če jaz to moja, moja stvar, ne? Pa koliko to potem urediti ta odnos s poznano osebo, tvojo bližnjo osebo? Se pravi, primer, ti imaš prijateljco, ki bi v tebe rada, en primer, dej. Da ji urediš Instagram, evo. Ok, se pravi, da poskrbi za njena družbeno mrežo. Ja. In recimo ti bi za to računala nekomu tok pa toka, ne? Ampak, ker si razmišljaš, aha, to je moja prijateljica, a bi manj, ali sploh ne bi, pa ne bo. Ok, ja, kam to tebe postavo? Bo zaradi tega prijateljstvo bolj zacvetelo, ali bo zaradi tega pač boš ti nekaj dala za ston ali pa za nek denar, ki pač bo teb težko delati ali se boš počutila izkoriščeno ali ponovate to neka ta občutek in ta občutek, da si izkoriščena, bo itak prizel tudi dvajno prijateljstvo in potem boš v bistvu minus in minus, tako da, ne. Jaz mislim, da te stvari morajo biti čim bolj jasne, da bar neki drugi, ne, jaz imam tri sestre, pa pač jim ne bi računala za neki tako, ne, ampak je razlika spet v tem, koliko je dobra prijateljica, koliko časa je že z mano, a je to daš, a je to sam vzamem, pa nič ne dam. Ja. Pa spet, a ne, a je to nekaj, kjer bi ti rada zaživela, delala v tem, a ne, tako. Zdaj, ful je tako, tako res vprašanje, na katerega je lahko je to tvoja, recimo, ful dobra referenca, da si ti daš ti, a ne, v svoj portfolio, ne, kaj si naredila s tem, to recimo na začetku seveda narediš kakšne stvari za ston. Ampak, ko so neki prijateljski odnosi, pa to mislim, da je ful fajn imeti neke meje, ki jih pa lahko veš spet, samo če se dobro poznaš, razumeš, pa se tudi kje spečeš. Tako. Tudi to mora biti. Tako, tudi to mora biti. Sej, v bistvu, če razmišljam, če je to neko pristno prijateljstvo, je v bistvu res razumevanje na obeh straneh, pa najdeš tisto neko mejo oziroma kompromis. Če pa je pač takoj neka, ne, pa itak živeš, da tukaj pa nekaj ne štima. Da nije. Ampak to, da že sam pomisliš, da v bistvu smo naučeni, da je denar, tako smo prej rekli, nekaj slabega, da se bo nekaj zgodil, da se bo okrog njega to ovil, da bo povzročil neke spore ali pa že pa, če zdaj zaidemo, te oporoke pa to. Vedno je nekaj okrog denarja. Ampak recimo, če pomisliš, toliko se pol sekiraš, primer zdaj, ka pač pri 20-ih si ponavadi brok za stvari, ki bi se zgodile pač, ne vem, čez 50 leta, ne, kaj bi imela zdaj pa ful velik denarja. In to so pač spet stvari, ki te samo omejujejo, kaj pa bo. Kaj lahko zdaj naredim, da bo pač, ne vem, meni se zdi danes, ko sem sproti predelujem tudi meni recimo ta finančna zgodba v smislu neke krivde ali pa na začetku mi je bilo tudi zaradi tega recimo sem mogla zapreti prvi SP, ker se mi je zdel, če računam za dobro, pol že ni več dobro. A razumeš, pač res tako, to sem še lepo ugotovila, se začela zavijati. Meni je bilo dejansko težko sprejeti denar za delo, ker sem jaz mislila, da pač, če pomagaš ljudem, če si dobrodelen, pol dobrodelo ni več dobro, če si za to pač plačan. Aha, ok. Tako da, to je bila nekako moja zgodba,
pa še danes mi je seveda sploh v spektru dela, ki ga imam, ki mi nekdo reče, nimam dovolj za to pa to. Ampak jaz tudi vem, pač v moji zgodbi jaz tudi nisem imela, ne vem, kot študentka unih par, ne vem, 10, mogoče 200, 300 evrov, če sem delala še zraven, ne, ob študiju. Jaz sem takrat 100 evrov zagonila na mesec za en subscription program, ker sem telovadila, kar je bilo to tako pomembno. Prioritete so različne in pač, če bo mene kdo pršel, meni je to predrago. Če se ti socialno ogrožene družine, pa recimo razumemo, ne, to pa to, imaš tudi seveda, da greš lahko ti nekam brezplačno in to. Jaz, da delam brezplačno, jaz lahko zaprem nasledan mesec pač podjetje in to je to. In pa ne bomo nič dobrega delali več. A ne? Tako da, če ti hočeš v nečem uspeti, moraš računati. A ne? Tvoje delo, tvoj čas, tvoje znanje, to je vredno. Tvoja razlika, ki jo boš naredila, pa je lahko to, da si zdravnik ali pa da, ne vem, ureješ Instagram. Za vsakega je to pač narediš neko spremembo. Sam pač v drugačnem smislu in In ne vidim razloga, pač, da bi to pogojevalo, če si dober človek, pa imaš denar, pol nisi več dober. Jaz vem, da sem dober človek, ker bi rada pomagala ljudem, ker mi ni vse en, ker vidim nekoga, da trpi, pa kar jaz trpim, ne. In če bom imela denar, je to sam, pač, še toliko več lahko naredim, še toliko več časa si lahko vzamem za te stvari in jaz mislim, da je to sam pozitivno, ker če imaš denar, je to pač tudi finančna svoboda, lahko zaživiš tako, kot ti res želiš in to je pa sreča, ne. Ali kaj sreča? Sreča je, da lahko živiš življenje tako, kot čutaš. Zato je pa treba denar. Tako je danes, le. Ja, res je. Itak si pa sam postavljaš, koliko želiš živeti. Tak, ja. Pa tudi to, veš, ono, ko rečejo, ja, denar ni vse, denar ne prinese sreče. Ali ga nimaš, ali ga imaš pa že toliko ful, da lahko to rečeš, ne? Ker ga itak imaš. Me prav zanima, kako bi bilo, če ga ne bi imel. Ne? Nek tak človek, ja. Ja. Tako da to so ponad, ali se to lažijo tisti, ki dejansko nimajo denarja in ostanejo potem tam, ne, neka to lažba, da, ne vem, pač se sprijazen s tem, kjer sem, pa se je to tlej v redu, ampak očitno si ga pa želiš imeti, če si to govoriš, ne. Ja. Ali pa, da ga imaš toliko, pa je pol to neki spet, joj, denar ne prinese sreče. Se je res, ne, odnosi so sreča, kot kar sva rekle. Sam je pa veliko lažje, če z vso sranje to življenju, če imaš denar, če imaš finančno podporo, ki ti omogoča, recimo, primer, smrt v družini si lahko prvošiš psihoterapeuta ali pa neko dodatno podporo. Te boli križ, greš lahko na masažo, ne rabiš razmišljati, a bom prišla čist ta mesec, ali ne? Ja, ne? Ja. Take stvari. Različne situacije, ja. Ja. Čist od posameznika. Ja. Dima, za konec, ko govorima ravno o sreči, znaš predlagati oziroma svetovati nekomu, ki ne ve glih, kako najti tiste neke drobne stvari, ki bi mu polepšale dan. Kako jih naj najde, kaj naj počne? Kje naj išče mogoče? Jaz bi se vrnila kar spet k svoji radovednosti. Da greš v to, v česarkoli se pač želiš lotati, z eno odprtostjo, pa mogoče brez nekih pričakovanj, kako bi to mogel zgledati, pa kaj bi mogel dosežiti, ampak sam slediti svoje radovednosti. Iti na ta sprehod, ki se želiš iti. Ne vem, prišparati pa iti v Gardaland, ali ne vem. Ne vem, vsak ima nekaj svojega, ne. Neke take izkušnje, ne vem, meni canyoning, jaz sem, ne, to recimo kaj vleče. In sva šla recimo z Matevžem na canyoning, ful sem si želela in sva, ajde, greva. In sva šla in je nastalo ena taka res to lepa izkušnja, ki misliš, ok, grem na canyoning, mila se bom fajn. Bilo je pa bolj še toliko enih stvari zraven, toliko enih novih ljudi, s katerimi se zdaj čist random vedno, ko smo se tam srečali, srečujemo na drugih krajih Slovenije, pa nič se ne zmenimo, pač ful je enih novih poti, ki se odprejo, če sam postiš, da te radovedno spide. Nova poznanstva, nove priložnosti. Vse se zgodi, ko začneš raziskovati svojo radovednost. Ker nič se ne bo samo od sebe zgodilo. I'm so sorry, če se pa ti, please, javi se mi in povej kako. Ampak mislim, da pač ja, za svojimi občutki, ker občutki so tvoji občutki, moji občutki, se pravi, občutki vsakega posameznika so zemljevid našega življenja in poti, kaj mi treba iti.